prema branju da državni zbor upade u zakon o mediji. Kako to komentirate i kako ste pripravili nov zakon i nadalje? Prvak za vesti Gregor Golubić je bio nekako kritičan, oziroma je omenil in merijo oblak zaradi Rena. Menda, da ste bili kar jezni zaradi teh izjav, ker se menjali, to je kako Peter, za verodostojno oblast sem in bom štel tisto, ki ni odvisna od klientelističnih interesov. Tega ali one. Gotovo te ali one skupine pritiskov, in to je ne samo običajno, ampak tudi normalno za demokratično družbo, poskušajo vplivati na pripravo in sprejem zakona. In kolikor je to v mejah zakonitosti in prava, s tem nimam nobenih težav. Hotel sem vam samo odgovoriti, da tako pri pripravi tega zakona, ki je bil v rokah dosedanje ministrice Širce, kot pri pripravi drugih zakonov, želim skrbno paziti na to, da se nepoklicani ne bi vmešavali v pripravo zakona. Mislim, da je bilo tudi pri tej pripravi tega zakona tako in mi je žal, da v državnem zboru ni dobro tako. Ta hip moram sedaj odreagirati na situacijo zlasti tako, da ne pride do penalov Evropske komisije in bomo verjetno zelo na hitro regulirali z novelo to vprašanje. Potem pa želim zelo na hitro spet pri večini teh rešitev, ki so zdaj bomo tudi ostali, znova, tudi osebno, opraviti pogovor z vso zainteresirano javnostjo in dobiti od nje nek odgovor na vprašanja tam, kjer je bila do rešitev, ki smo jih bili ponujeni, kritična. In potem znova predlagati zakon v presoju državnemu zboru. Bodite prepričani, da ne posameznik, ne skupina, kolikor je meni znano, pri pripravi tega zakona niso bistveno vplivali na nje, tako da bi bilo zadovoljeno njihovim interesom, ampak smo skušali v zakonu braniti, kar je naša dolžnost, javni interes. Tako bo tudi pri pripravi nove novele in želim si, da bi bilo, da bi bila pripravljena čim prej. Izkoristil pa bom priložnost, da bom vse tiste, ki so naslovili kritiko post festo na zakon, in veste, da je nekaj te kritike bilo, tako z novinarskih kot drugih vrst, da bom še enkrat morda opravil pogovor z predstavniki te sfere za to, da bi morda lahko nekakšno rešitev izboljšali, da ne bi ga predmet kritike. Drugače pa mi je žal, da je zakon padel, eden redkih zakonov, ki ni dobil podpore v državnem zboru, kljub temu, da imamo manjšinsko vlado že skoraj 30 let. Tudi zdaj, ko je vlada zapustila še ena stranka in imamo v tem smislu še manj formalne podpore, morate razumeti, da je večina zakonov bila sprejeta. Prav tako bi rad izrazil veselje, da se včeraj državni svet ne odločil, da bi vložil veto na katerega, na katerega koli od zakonov, ki so bili predmet razmisleka o morebitnem vetu. Vse to kaže, da politični procesi v Sloveniji tečejo relativno normalno in to kljub manjšinski vladi, s katero imamo prvič v zgodovini opravka. Mi se zavedamo svojih omejitev, pa ravno zato, ker se jih zavedamo, in skušamo tudi presegati z enim povečanim trudom, da pripravimo zakonodajne rešitve tako, da potem dobimo potrebno število glasov poslank in poslancev, ki zakon ne podpirajo, zato ker podpirajo vlado, ampak ker podpirajo njegovo rešitev. Tega se zavedam in tako bom tega stvari tudi v naslednjih mesecih.